Ob podnebnih spremembah navadno pomislimo na ogljikov dioksid, ki segreva planet. Ogljik je tako v ospredju, da pogosto pozabimo na druge pomembne vidike podnebja. Eden od njih je voda. Voda je pravzaprav glavni toplogredni plin, vendar je njegove učinke težko meriti, ker se po ozračju ne razporedi enakomerno. Učinek vode na temperaturo je tudi odvisen od oblike, ki jo zavzame. Kot so para, povzroča segrevanje. V obliki oblakov podnevi povzroča ohlajanje, ponoči pa rahlo segrevanje. Ker je učinke vode v ozračju težko izračunati, jih pogosto kar prezremo. Toda temperatura ni edini pomemben vidik podnebja. Podnebje je lahko toplo ali hladno, pa tudi mokro ali suho. Porast poplav in suš naj bi bil posledica podnebnih sprememb. V resnici pa to so podnebne spremembe. Temperatura res lahko vpliva na padavine, a glavni vzrok poplav in suš je porušen vodni krog. Kroženje vode navadno vidimo takole. Dež pade, voda izhlapi, tvori oblake in krog se ponovi. To pa je le del celotne slike, saj se še veliko dogaja pod zemljo. Zdrava prst je kot spužva, ki osrka veliko vode. Nekaj vode posrkajo rastline, nekaj pa je ponikne v vodonosnike. Ta podtalnica polni izvire in potoke, ki napajajo še več življenja. Tako še več vode izhlapi iz prepojenih tal ali rastlin. To obilje vode omogoča stalne padavine. Kaj pa se zgodi, če posekamo gozd, preorjemo zemljo in izpostavimo prst? Če ni rastlin, ki bi ščitile prst, jo močni nalivi zbijajo. Voda ne more pronicati v zbita tla, zato ostane na površju in poplavi. Večina te vode odteče, seboj pa odnese veliko prsti. Po dežju preostala voda hitro izhlapi, tla pa ostanejo zbita in suha. Ker v tla pronica manj vode, podtalnica s časoma upade in ne napaja več potokov, ti pa se izsušijo. Zdaj ni vode, ki bi ustvarjala oblake, zato nastopi suša. Naslednja nevihta povzroči le novo poplavo, ta pa še hujšo sušo. Namesto stalnih padavin nastopi cikel poplav in suš. Na srečo je to mogoče preobrniti. Poznamo načine zelo hitre obnove naravnih sistemov, ki lahko hkrati nahranijo ljudi. Z majhnimi spremembami topografije zemlje lahko upočasnimo tok vode, da se lažje vpije v zemljo in je na voljo rastlinam. Korenine pomagajo zrahljati prst, da lahko voda pronica globlje. Vsakdo ima svojo vlogo v odpravljanju podnebne krize. Če si prizadevate za zaščito ali obnovo ekosistemov, ali če si preprosto prizadevate malce zmanjšati odvisnost od industrijskega kmetijstva, s tem prispevate k ozdravitvi zemlje.